spodnjim primerom bomo prikazali, kako sistem seznaniti z drugo napravo. Pojdite v meni telefon šestih domen in pritisnite gumb Nastavitve. Izberite seznam naprav, pritisnite Dodajanje naprav in svojo izbiro potrdite z možnostjo OK. Sistem Airlink 2 začne iskati aktivne naprave v bližini. Če želite zagnati povezovanje, z ponujenega seznama izberite želeno napravo. Preverite potrditveno kodo, ki jo navaja sistem vaše naprave in sprejmite zahtevo. Izberite dodelitev funkcij Telefon in Mediji za to novo napravo in prejšnjo napravo. Pomembno! Če izberete obe funkciji, boste prejšnjo napravo zamenjali s to novo napravo. Potrdite zahtevo, da se vzpostavljanje povezave nadaljuje. Obe napravi sta prikazani s funkcijami, ki so jima dodeljene. Spremenite jih lahko glede na svoje želje. Pomembno! V sistemu Airlink 2 lahko shranite največ 6 naprav.